Pozdravljeni v podcastu iz Centra v gol. Oddaja namenjena vsem, ki želite nogomet spoznati poglobljeno in strokovno. Oddaje bomo v center postavljali goste z področja nogometa in športa nasploh. Najbolj razširjena igra na svetu je veliko več kot le zmaga in poraz. Vabljeni, da spoznate vse, kar nogomet ponuja. Vaš gostitelj sem Igor Fenko in center današnje oddaje je Max Barišić. Igralec Kopra, ki je bil član mlajših reprezentanc, zelo hitro si je ogledal tujino in en od glavnih imen prve slovenske lige sezona 2021-2022, trenutno žal na prisilnem počitku. Zdravo, Max. Zdravo, pozdrav za vse. Trenutno si na rehabilitaciji, vse po planu, kake težave? Ja, tako je, zdaj sem na rehabilitaciji. Mislim, težave so seveda so, če nisem 100% pripravljen, ampak za zdaj gre tako vse po planu in dobro napredujem iz dneva v dan. Top. Ok, še pozdravimo vse poslušalce. Ponovno, da vas povabim, da nas poiščete na Facebooku in Instagramu, zagotovo tudi na YouTubeu, kjer bom veseli vaših sleden in komentarjev. Opozorilo še enkrat na YouTube strani imamo oddaje razdeljeno po poglavjih. V primeru, da vas zanima samo poseben del oddaje, lahko to poiščete glede na opis, ki je priložen. Tudi vabljeni na našo spletno stran iz www.centrogol.com, kjer pa bomo vedno dodajali še kakšne zanimivosti, ki jih ne moremo dati v oddajo ali pa takole preko Facebooka. V glavne, Max, prvo hvala, da si si vzel čas. Sicer ta prisilni dopust, ne, smo ravno zelo predodajo že načela to temo, ni najbolj dopustniški. Ne. Ja, res je. Več sem počival v bistvu doma kot na tem dopustu, ampak kaj ćeš, tudi to se mora dati čez. Se pravi, ti si trenutno v Čatežu, ne? Ja, tako je. Zaradi malce težje poškodbe, ki se ti je zgodila? Ja, zaradi ena operacija je bila za križne, pa stranska vez, pa še patelarno tetivo mi je nekaj malo počisto. Malo počisto je že bilo kako prejšnjo poškodba ali kalcinacija, kaj je bilo, kaj veš? Prej je bilo, ne, sem imel probleme z kroničnim vnetjem patelarne tetive, tako da sem bil že jaz tudi prej tako malo na tabletah, pa dodatne neke terapije sem imel konstantno delati malo pa tako, ker sem imel kar redne probleme s tem, ampak s tem se je dalo živeti, ne. Se je dalo. zdaj, žal je bilo malo prehuda poškodba, no. Zdaj, jaz v poškodbi, pa v teh stvarih bi mogoče malo kasneje, koliko smo rekla, bi vsem začel, ti si štartal ravno tu, kjer trenutno tudi igraš, se pravi, v Kopru. To drži. Tudi najmlajši, ker tist pa nisem zasledil, a si slučajno v kakem sosednem klubu začel pre mlajših. Jaz sem to že od U6 sem začel v Kopru. Si blizu štadiona, ali kaj? Ja, jaz sem drugače prav iz centra Kopra, tako da ni bilo druge. Ja, da vedno peš, nikoli z avtom. Ja. Na začetku je bilo vedno peš. Rekli, da sem šel z avtom, pa mogoče z motorjem, s kakšnim se igral sem pol kasneje pri tistih najstniških letih in tako. Ok, se pravi, žoga od 6. leta naprej. Kdaj si ti začutil, da se tudi okrog tebe, rečemo, malo več stvari dogaja, da mogoče trenerji malo več polagajo pozornosti na tebe, da kažeš kvaliteto več? Ja, itak na začetku je začelo vse to z uživanjem in pač s to ljubeznijo do nogometa. Sploh na začetku mi ni padlo niti na pamet, da bom en dan nogometaš ali neki. Pa tudi jaz sem bil prvo, kot verjetno mogoče ste že slišali, obrambni igralec na začetku, ne, štoper sem bil. Si bil največji, ne, pa so te nazaj dal. Ja, to je tako vidio prvaj treneri, se mi zdi na začetku, ne, ko smo mlajši. Pa tako je, po mojem okoli 12. leta, da sem se res počutil tisto samozavestno in da sem že mogoče tudi razmišljal, da bi lahko en dan naredil kaj več. In tudi začutil sem tudi to zaupanje od trenerjev, da mogoče tudi malo drugače gledajo in tako nekje pri 12. letu mislim, da se začelo. Reč mi, ko si ti, se še spomneš, ko si bil ti, ne, 12, 13, se pravi to osnovno šolc, koliko si ti igral izven treninga nogomet?
Ja, to je bilo konstantno, v bistvu. Jaz se spomnim, po šoli je bilo tam dvorišče, vedno na dvorišču, ali pa do Bonifike smo skočili z prijatelji. Pol se spomnim, ne vem, mama me pokliče gor, moram iti jest, pa pol torbo vzamem direkt na stadion, oddelaš trening, se mogoče tudi vrneš včasih starši domov peš, ne, pa in kar pustiš torbo in ti še naprej ostaneš na igrišču, dokler se še vidi žoga, ne, polko, pa se s tem ni, moraš iti domov. Eda, tam si pol začel toliko face dribla, da so opazili tudi na treningu, da si dober ena na ena, ali kaj? Ja, verjetno sem se tam največ naučil, mogoče tako kakšnih por, bi lahko tako rekli. Kaj ti na treningu sigurno malo bolj se striktno, se moraš držati, poslušati trenerja, še v sebi kot obrambni igralec. Nisem smel kje preveč komplicirati, tako da, ja, potem pa se je začelo tako pri kakšnih 13-14 letih, da sem tudi se malce zaigral, pa kar sam šel tako čez cel teren. Dobro, takrat smo igrali na polovici, ne. Ja, sedna, ja. Znal tudi zabijati, ja, sem znal zabijati tako kot štoper, tako da počasi so, ne vem, treneri verjetno razmišljali, kaj bi z mano, pa če bi me dali nekako malo bolj naprej, tako je posebno počasi me porinili. To pomeni, da si si sam izboril, da si šel v napad, ker si rekel, ne bom odzadi stavil, kaj? Verjetno, čeprav jaz sem se dobro počutil tudi kot obrambni igralec, iskreno takrat. Res sem bil samozavesten, ni da sem jaz sem v obrambi isto delal vse, kar sem rabil. Ne? Oni so bili prezadovoljni z mano v obrambi, ampak ne vem, verjetno so videli, da mogoče lahko še več ponudim v napadu, ker pač kot obrambni igralec je pomembno, da igraš enostavno, ne? Pa je bolj pomembno so obrambne naloge. In na koncu se zgleda, je pretehtalo to, da bi lahko kje več golov zabil gor. Tako je se zdelo to, ne. Dobre, pa je to tako zgledalo, kaj? Ko ste vi lovili rezultat, si igral v špici, ko ste pa držali rezultat, si igral pa v brambi, ali kaj? Ne, v bistvu z 13 leti se spomnim, sem šel igrati za U14, za 24-letniki, ki je bila še tista liga, mislim, ne vem kako je zdaj, Zahod, ne? Ja. Prva slovenska. Tako da, in takrat mi je dal že trener Marino Kragelj, je bil takrat mi je dal na desnega bočnega, ne, ker so imeli že tudi dva dobra štoperja, tej starejši. In tako da sem že takrat pol, jaz kar veliko hodil naprej, več kot bočni, sem se pol več vključeval in tako. Pol sem celo bil na enem turnirju, se spomnim, v Medulji mi je to bilo. No, vem, da so bile dobre ekipe, tako bil je tudi Dinamo, pravim, mislim, da celo Leverkusen, Karlo, ne vem, tako. In smo osvojili ta turnir in jaz kot desni bočni sem bil najboljši strelec naše ekipe in najboljši igralec tudi. Potem kasneje sem ostal drugo leto z mojo ekipo, ne, 95-letniki. In takrat so me kao vrnili na štoperja prvih par tekem in pol sem kar, so rekli, a dejte bom dali na bek, pol sem kar kot bek se spomnil, mislim, da je bila tekma proti Beli krajini, sem dal 3 gole kot bek. In potem so rekli, da, pej ti na krilo. In sem ostal gor po krilo. Ja. Tizga, ko ima nos za gol, je težko najti, ne? A veš, to je... Ja, to je tudi res. To je res tako zanimivo. Nekdo se lahko znajde 10-krat v šansi, ne? Ampak če nima tistega neki več, da zabije gol, da je ta samozavest, pa ta občutek za gol, je to... verjetno so pa začutili, ne? 3 šanse, 3 gole, pa se rekli, to je to. Ja, res je, takrat mislim, dobro, sigurno je to ful laže v teh manjših kategorijah. Prihaja tudi v šanse in zabijati in tako. Starejši, ko si vse teže, tudi boljša konkurenca, vse boljši igralci ostajajo, ne, in tako. Ampak ja, verjetno so to videli in pač dobro se je šlo na koncu, ne. Ti si potem tudi zelo dober zastopil te mlajše generacije, bil reden član mlajših reprezentanc, tako je od U15 pa do U19, ne? Ampak zgodba tvoja je verjetno bolj zanimiva to, da si ti že kot kadet začel člani trenirati. Ja, jaz sem potem po tisti sezoni, ko smo bili prvaki iz kadeti, sem bil tudi najboljši strelec v slovenski ligi, sem pač so se odločili, vem, da takrat mene in Črnigoja so dali, že člani se mi zdi, tisto sezono. V bistvu priprave smo začeli takoj z prvo ekipo,
Potem so tudi itak, so imeli namen, da ostanemo gor, ne vem, če bi sploh igral za mladince, ampak ja, potem je kar hitro prišla tudi ponudba ta iz Katanje in tako, potem se je tako odvilo naprej. Je bila težka odločitev iti s 17. v tujino? V bistvu ne, jaz sem bil, v tistem trenutku sem res bil ambiciozen, tako polno samozavesti, počutil sem se res no, najboljši nekako. In nisem se bal nobenega izziva v tistem trenutku. V bistvu takrat mi je celo bilo ono, kot dober dan, kot da bi zdaj kao, šel na kavo, ja, jaz grem s to postavo, sem bil odločen. A ti je sploh dokaj pripravil, kak zgleda tujina, te je to zanimalo? V danem momentu, a si ti rekel, ma nima veze, sam da jaz grem pa da se dokažem? Ja, v bistvu ni mi bilo najboljše predstavljeno, sigurno jaz pač tudi nimam staršev, naprimer, ki so bili v tem nogometnem svetu, ne. In ni pa, da mi je nekdo neki ful govoril. Kakšna, da zna biti tujina tudi kruta in tako, kakšne primere, ali nekaj, da bi slišal, ne, tako da se sem se rabil učiti na lastni koži. Z jezikom ti nisi imel težav, glede na to, da si na obali rojen, si že tu govoril italijansko, ali si se moral naučiti? V bistvu ne, nisem vedel, pač jaz sem že, z italijanščino sem imel probleme že v osnovni šoli in tako, to sem res jedva dajal čez. Angleščina mi je vedno dobro šla. Ampak zdaj bi imel pet, ne? Zdaj bi italijanščino imel fiks pet, ne? Ja, zdaj profesorce in učiteljice, da bi me videli, bi bile šokirane, da bi videli, kako govorim. Ok, ampak vsem, mene zanima, ko se pogovarjamo tako, ti se odločiš iti v tujino, a koliko igralc sploh, ne vem, se pozanima o kulturi, o vremenu, o, ne vem, prehrambenih navadah, ki jo imajo, kako trenirajo v tujini, a si ti sploh karkoli se pozanima v prednici šel, ker vsem, ti si šel na jug, ne, in nisi ostal tu na severu Italije, pa rečemo, da so... da te tako vprašam, a so res dol toliko bolj strastni in divji Italijani, kot so na severu? Ja, drugače so, definitivno se mi zdi, da od Rima pa dol, kot da so dve različne države, tako je kar velika razlika v mentaliteti. Drugače pa nisem se nekaj ful pozanimal. Vedel sem, ne vem, takrat sem imel za menedžerja Ružniča, Amirja. Z njim se je v bistvu zgodil ta transfer. In vem, da mi je predstavil, da je Katanja pač itak bil v tistem trenutku klub, da ne vem, bili so 10 let v seriji A, ki sem jaz pričal. In tako imeli so res ambicije tudi za narediti nekaj več kot samo klub, ki bo ostal tam. Ne, so naredili tudi prav športni center in pač res tašen športni center, da jaz mislim, da malo ekip ima v Italiji. Torre del Grifo se kliče drugače, če hoče kdo pogooglati, ok. In tako pač videl sem nek ambiciozen projekt in glede tega hrane, pa ne vem, podnebje in to, nisem nekaj dosti razmišljal, pač sem kao bil prilagodljiv na vse, ne. Pol kasneje skozi karijero pa te je začelo malo zanimati tudi kakšno je mesto, kakšno, veš, kako se bi se počutil kakoli druge, ampak takrat v tistem trenutku sem malo brez glave, tako mogoče se odločil. Ej, pa kaj je bilo tist, rečemo, kar te je najbolj presenetilo, ko si ti preletel v tujino? Še eno vprašanje imam, ali je v tem obdobju, glede na to, da si ti nisi bil polnoleten, je moral kateri od staršev iti s tabo dol, ali so te dali v kako družino, ali kako si imel sploh to rešeno? Ne, v bistvu rabili so se strinja starši, da mi dovolijo, da grem, pač to mi niso hoteli vzeti, ne, to so bile moje sanje in sem rekel, da hočem iti. Dače pa dol sem bil v ta cel športni center, je v bistvu je tak kompleks, da imajo tam hotel za prvo ekipo, pa hotel za, pač imel si tudi in hrano, torej zajtrk, kosilo, večerja, tam imaš tudi takoj vsa igrišča. Za prvo ekipo so 2 travnata, pol za mlajše so 2 umetne. In tam so tudi slačilnice, fitnessi, imaš tudi bar, je vse v sklopu tako tudi za zunanje ljudi, da lahko pridejo
na bazene tam in tako, pač je res lep kompleks, tako da tam sem živel tistih nekaj let. Ne. Največji šok je bil, v bistvu nisem pričakoval takšnega domotožja. Se spomnim, takrat sem prišel dol in vse je bilo super. In bili smo jih v bistvu na pripravah, kot priprave smo začeli. In potem smo imeli, ne vem, 3 dni fraj in sem se takrat odločil domov. In pol komaj, ko sem rabil drugič na štarta dol, pa je že bilo ono malo težje. Sem začutil, ne, da mi bo manjkalo, da pridem v Koper in da me ne bo v časa in tako prijatelji, družina, vse to je. Tako da tisto je bilo najbolj šokantno. Drugače pa življenje dol je bilo super, ne vem kaj za reči. Dol sem se super ujel in tudi mesto. Si tudi dosti hiter prijatelje dobil s trenerji, se je razumel in tako? Ja, dobro. V bistvu mogoče sem bil malo težka glava na začetku karijere. Se mi zdi, da če ni bilo po moje, sem se moral skregati, ne vem, kakšen sem bil. Enostavno mogoče nisem sprejel krivice, pa sploh ne vem, če bila tudi krivica, ampak enostavno v enem trenutku si videl to tako, namesto, da bi ustrajal, dokazoval naprej, mogoče v kakšnih trenutkih, da dokažeš, da si sposoben prej atleta bo trenerji, tako ne vem, moral dati, ma to govorim še posebej pol v članskih selekcijah, ne. Sem jaz, ne vem, hitro se razjezil, se mogoče skregal, karkoli, ampak pol kasneje jaz leti sem se pol to hitro naučil in se ne bi tega nikoli več dovolil. Ne. Pa to si imel iste težave v Italiji tudi ali samo v Sloveniji? Ne, bolj v Italiji, v bistvu Sloveniji nisem imel takšnih problemov. Kako so pa na tebe gledali kot na tujca, rečemo, ko si ti prišel, ne vem, s 17 leti? So zahtevali od tebe, da daš več, da pokažeš več, kot ali so bili pripravljeni te tudi čakati za neko obdobje? Ne, v bistvu jaz mislim, da takoj so pričakovali, da dam ful več kot tisto, kar so oni imeli, ne vem, že v vseh manjših selekcijah. Ne. In dobro, takrat tista prva sezona mi je tudi šla top. Sem res bil takoj tudi drugi strelec tiste Primavere, ki je prvi strelec bil ta Insigne, brat od Insigne iz Napolija. Jaz sem bil drugi, 6 dni sem si delil drugo mesto. In tako da res sem ne opravičil to zaupanje, tako to, da so me pripeljali. Ne. Se je pol se tudi zgodil zaradi tega posledično pri prestop tam v Milan, v bistvu posoja. Zdaj, govorimo tako, se pravi, zdaj imamo Koper, pač način Italijano. A je dosti podobno bilo ti v Katanji pa v Milano? Če prvo tako vprašam, način treniranja, odnosi, pristop do treningov in to? No, v bistvu lahko rečem, da tako, v bistvu skoraj cela Italija ful podobno dela. Vsi imajo skoraj neke striktne, podobne treninge, tako, ne, se mi zdi, da je to neka njihova kultura, da prav se ve v bistvu cel teden, vnaprej se ve, kakšen boš trening imel v ponedelje, kakšen boš v torek, sreda, četrtek, petek in tekma. Točno veš vsak teden, kako si ti bo ponavljal, razen na pripravah. Se pravi, ves čas ne menjujejo različnih treningov, ni da je... Ja, lahko so to neke male spremembe, ampak generalno, ko pogledaš, so ful podobni treningi. Ja, ponedeljek podoben ponedeljku, a pa je to vseeno, si bil ti v Katanji, v Milano ali nekje drugje? Ja, dobro, potem sigurno je razlika mogoče, da ne vem, ko sem bil v Milanu, smo imeli tudi, na primer, takrat mi je bil v Primaveri trener Pippo Inzaghi, on je bil glavni, ne, ampak je zraven imel še pomočnike, mi smo imeli malo bolj mogoče individualne treninge, torej ne, napadalci smo delali z Inzagijem, potem pa so bili še vezni, ki so delali z enim pomočnikom, pa obrambni so delali z drugim pomočnikom, golmani itak so imeli tudi svojega trenerja in tako, ne, pač in mogoče so, tam so imeli tudi klubskega psihijatra, naprimer, mislim, tako psihologa, ne, da če imel kakšen do psihološke probleme, bi lahko pomoč se obrnil tam, imel tudi te ure z njim in tako, edino to je ta malo višji nivo nekaj. Se pravi, večji stav, ali kaj? Vse ostalo je pa, ja. Sebinsko treningi so pa zelo podobni, ali kaj?
Pa je njihov ritem bil podoben, rečemo, od tega, kar si bil ti navajen v Kopru, da se dela? Ma tako, no. Mislim, veliko več poudarka dajo res na taktiki. In to res vsi. In edino glede tega nisem bil toliko vajen. In na začetku nisem razumel, zakaj je to toliko dobro, ampak v bistvu, pol, ko vidiš skozi kariero, res ti pride v avtomatizem nekatere stvari in ti je mogoče lažje, ne rabiš razmišljati v igri in se lahko sredotočiš bolj na kakšne druge detalje, da lahko ti več narediš kot posameznik in da ne rabiš razmišljati, kako se boš premikal že nekako avtomatika, ti pride, naprimer, če se bil v defanzivi, pa pressing in tako te stvari nekaj. Ti v Katani pa v Milano si bil kot centralni napadalec ali desni zunani? V Primaveri sem igral desnega, desno krilo sem igral v Primaveri. Potem znali so me kakšen krat da tudi kod napadalca, zato ker sem bil, nisem specifično krilo, ne sem kar tako ogromen, 1,87 m, pa tudi kar razvit sem večinoma. In ne zgledam kot krilo, neki se ponovajo bolj zgledajo tašni majhni šprinterji in to, pa tudi če malo, če sem hiter, enostavno samo zaradi moje konstrukcije, so me gledali včasih tudi kot napadalca, sem bi hoteli imeti kašni trenerji. Tako da se je malo to menjavalo, tu pa tam. Ok, ampak če vzame, ma zdaj ne vem, rečemo, da si ti na desnem zunanjem napadalcu, ne, kaj je tok razlike v taktičnim usmeritvah, ki si jih ti dobil, rečemo, dol, napram temu, kaj, rečemo, si delal ti doma. Lahko probamo tako, da rečemo, ne vem, kaj si ti mogel kot v fazi branjenja drugače delati? Se neke osnove itak dobiš tudi tu doma v Sloveniji. Ne? Ampak v Italiji so pa pravo bili tista, ne vem, za 2 metra, če nisi bil postavljen, kot je treba, bo ustavil tam, bo rekel, za 2 metra se premakni sem. In tu v tej situaciji moraš biti točno tam. Ne? In samo je razlika tudi tam, da so to toliko ponavljali. Res je ponavljanje, vsak teden je bilo to ponavljanje, konstantno. In seveda pol prilagojeno tudi na formacijo od druge ekipe. Ne? Tu v Sloveniji pa je tako mogoče malo bolj površno. Ne? Mislim, se pokaže in vse to, ampak tudi narediš par krat in to je to. Tam pa je samo bolj v bistvu ta konstantnost in ponavljanje, da je taka razlika, da občutiš. Pa v obeh fazah igre se je to veliko ponavlja, predvsem v fazi branjenja. Koliko je to, rečemo, v razmerju? V bistvu jaz mislim, da je več v fazi branjenja, mogoče celo 60-70%, bi rekel, da je faza branjenja, potem tisto ostalo, pa je napad. In večinoma polna napadalne akcije pa so probavljajo, ne vem, z 11 na nič, se tako rečejo temu, yeah. Da torej postavi ekipa in pol samo golmanje na unji strani in trener razloži, kakšna akcija bi si želel, da se ponavlja in pol to delamo. Tako je edino na tašen način se glede na pazo delalo. Se pravi, zdaj mene tudi kot trenere, me pač mogoče zanima, se pravi, a ste vi delali fazo branjenja na igravce, a ste delali večinoma na, ne vem, na možice? Se pravi, da so vam postavili možice, jih označili številkami in potem je on se drl in vi šprintali od enega do drugega, pa odzadi varovanje delali. Ali je bilo to znotraj neke igre ali pa igralne situacije, kjer je nasprotnik imel žogo, pa je pol ono ostavljal, ko je žoga potovala? V glavnem, ja, pač, veš, so številke, ne vem, 4, 5, 6 in mi smo rabili v sprintu iti do te številke. Unik je logično zdaj levo krilo in da je rekel 2, je ponovedi dvojka bil vedno bek, pa je, naprimer, krilo rabo napast, po pol vezni, kako se postaviti špica, obrani igralci in tako jim pol je popravljal te napake. In potem pa to tudi pretvori v igro, tako da postavi 2 ekipe, pa te vrtijo žogo in pač počasi, tako da se rabiš postavljati in isto tako popravlja, pa potem tudi zamenja ekipe in tako naprej. Ok. Pa ko si rekel, veliko več kot v Sloveniji, kaj to pomeni, da ste pol, ne vem, cel trening sam to drilal, pa se postavljal, pa šprintal, pa tako ali kaj? Kakšni treningi, še posebej na pripravah, so znali biti kar cel trening, samo to. Potem kakšen drugi trening je bil malo drugačen.
Zdaj, ko si umenil, ne vem, da ste pol v Milanelu ste imeli, ne vem, že naštel si pet trenerjev ob Inzagiju, pa imel si pol psihologa, kaj vse še imel, rečemo ti, na razpolago zdaj v Milanu, kot da se vse s tabo kot igralcem ukvarjali za to, da bi ti napredoval? Drugače, spet ni to, ne vem, tašna razlika. To so zdaj samo neki detalji, ne, naprej. V bistvu edino, kar je sigurno, pač tam smo bili torej samo prva ekipa in Primavera, šest je igrišč, konstantno si bil torej na res tepihu in si lahko oddelal vedno res kvaliteten trening, kajti pa pogoji so pač res nerealni. In tako, to je mogoče celo največja razlika, ne, da lahko res ponavljaš, ne vem, kot pa ki je tu, naprimer, po zimi znajo biti res slaba igrišča in sigurno ne moreš narediti tako kvalitetnega treninga, kot pa ko si na tepihu in konstantno isto ponavljaš, ne, pač prije to je automatizem, ne, pa ko, ne vem, ko ćeš delati, naprimer, po mojem kakšen trening s pasom, da se trenira, trenira podaje, pač ne moreš, če ti vsakič skače žoga, ne, pa to je kar velika razlika v tem. Če so ti krte spustili na igrišče, ne? Ja. Ok, ampak rečemo, si se ti srečal, ko si bil še, rečemo, kadet v Kopru, verjetno vi fitnesa pa tega niste poznali, ne? Ko si prišel v Italijo, so te dal kaj v fitness dodatno zraven, si imel nekaj ekstra kondicijskega trenerja tudi, da so gradili tvoje telo posebej zraven, ali ni bilo tega? Ja, kondicijski so isto vedno bili zraven. Oni so že tudi že v teh manjših selekcijah so zadolženi za pripravo in med sezono je sigurno enkrat tedensko je bil fitness, pač moč za noge. To je vedno je ponovadi, ne vem, če se igra zdaj v soboto, ponovadi je bil torek, dvojni trening, zjutraj je moč za noge in potem po temu fitnessu se ponovadi vedno šprinti naredijo, kao da malo spustiš noge ali nekaj. In potem kasneje popoldan pa je bil malo bolj intenziven spet trening in tako da se napolnejo noge, ne, napolno tisti dan. Ok. A se spomneš, kako ste imeli ciklizacijo? Je dosti podobna kot pri nas, da ste v ponedeljek imeli malo bolj uvoden trening, v torek več hitrosti, sreda več igralne oblike, četrtek že malo proti tekmi sproščamo, priprava, en del priprave na tekmo, pa potem petek drug del priprave na tekmo, prekinitve ostalo in potem sobota tekma. Je bilo dosti podobno tudi v Italiji ali je kaj drugače bilo? Ja, je vse kar podobno, tako vedno je bilo, ne vem, če se igra, torej, kot sem rekel, v soboto. V ponedeljek bi bil trening ponovadi tak, kar široke posesti, tako da se veliko teče, potem vedno doda še kondicijski trener, doda minimalno dve trke, to je po, ne vem, šest minut, znajo biti tudi včasih tudi tri, ali pa 300-tke in tako, odvisno kakor kjer je trening, glavnem vedno je bil prav tekovni, dolgi teki so bili vedno prvi dan. Potem drugi dan je bil, tako kot sem rekel, zjutraj ta fitness za noge, pa šprinti, popovdan malo bolj intenziven trening, na kratko, ponovadi so znali biti to kot turnirčki, naprimer naredijo se štiri ekipe in tako goled se dane na 30 metrov, in potem se tu ne šopa, to so konstantno šprinti, mora biti velika intenziteta, pa konstanten pressing. Potem v sredo je bil ponavadi trening, da vsak dobi tudi še minutažo, vsak igra ponavadi po 45 minut, z ali Primavero, ali pa kakšno nižje ligaško ekipo. In potem tista dva dni pa so bila specifična točno za pripravo na nasprotnika. Lahko sam to še vprašam, tam ko si rekel, da ste imeli te igre 4 na 4, so bile taktične zahteve tudi noter,
ne vem, čim hitreje sprejeti naprej, pa iti v gol, pa v fazi branjenja, ne vem, da prvi napada, ostali varujete, da ste v neki kari in tako naprej, ali je bilo to sam, da se teče? V taki igri je bil najbolj ta intenziteta je bila najbolj pomembna, je bil poudarek na tem. Potem pa na koncu treninga pa je bilo vedno tudi igra med sabo, na ne vem, pol terena, ali kaj takega, tam pa si se rabo držati bolj. Aha, tam pa več zahtev. Taktičnih stvari. Okej. Koliko si pa ti, rečmo, sprejel ta del, da si, ne vem, da so te dal v fitness? Si imel na začetku težave ali si ti že v Sloveniji predtem deloval v fitnessu noter? Ma, nekaj malega smo že delali tako v Sloveniji, ni pa bilo to tako ponavljanje in ta konstantnost in veš, da v bistvu se vidi napredek v temu. V Italiji pa sem pač, ker itak nisem še toliko padel v not, nisem vedel v bistvu, koliko lahko dobiš tudi s fitnessom in da delaš dobro moč za noge. Jaz mislim, da je to res ena pomembna stvar v nogometu, ki jo mogoče nekateri znajo podcenjevati, kot sem jo jaz tudi nekoč. Zdaj vem, da to ti res da še oni dodaten, ne vem, se počutiš ponavadi za vikend toliko bolj eksploziven, toliko bolj močen, stabilen na nogah. Tako da to je meni ful pomembna stvar. Ja. Pa ste delali te velike kile, ste imeli v Italiji ali ste imeli odvisno od dela sezone? Odvisno tudi kako je kdaj. Zdaj tudi vsak kondicijski ima nek svoj način dela. Nekateri delajo tako, da je večinoma mogoče z lastno težo. Drugi imajo radi tudi v teži. Tretji tako. Ne, pač, tu je razlika. Jaz mogoče imam najrajši to neko mešanico, da se malo po vsega, ne. Tako, to je po meni najbliže. A ti veš, zakaj nisi ostal v Milano? Mislim, tebe so že priključevali tudi neki treningov z prvim moštvom, ne? Kaj se je pol zgodilo, da ti nisi ostal v Milano? Milano, ja. Mislim, imel sem dobro sezono. V bistvu mogoče ne tako dobro, kot sem takrat, ko sem odigral z Catanio v Primaveri, ampak še vedno je bilo res top. Bil sem eden boljših igralcev, po mojem. Pač na koncu je pa res, da sem slišal, da je bilo tudi klauzula, ne, pač v pogodbi, katero ne, nisem vedel, ampak Catanio je tudi hotela takrat 2 milijona, ali nekaj takega. Mislim, to je bila tudi nerealna malo cifra takrat, glede na to, da nisem niti ene tekme odigral za člane ali pa karkoli. Je, da sem bil poklican z 17. takrat s Catanio. Lih proti Milano sem bil poklican s prvo ekipo, sem bil na klopci, ne. Ampak nisem pa niti ene minute odigral s prvo ekipo takrat. In tako da, sigurno pa si Milan tudi takrat ni mogel privoščiti ne vem kakšne transferje, ker so bili lih v situaciji, ne, da so začeli malo padati. Tako da ja, potem sem se rabil vrniti. Koliko je to vplival na te, glede na to, da si bil prepričan, se pravi, tvoja pot, kakorkoli gledamo, se pravi, je potovala navzgor, v Kopru člane greš na nivo više vseeno v Italijo in zdaj si že v Milano, se pravi, si že v enemu res velikem klubu, potem pa te vrnejo nazaj, pa tako, ko smo se zdaj pogovarjala, predvidevam, da nisi najbolj razumel, zakaj so te vrnili nazaj, ali pa da si gledal, kot da je to nek korak nazaj. Kaj v tebi take situacije sprožajo? Ja, vsej, po eni strani niti ni bilo toliko slabo, kaj ti tak Milan je bil res top ekipa in težko bi se tam izboril za minutažo, tako da sem mislil v onem trenutku, lej, serija B je še vedno res vrhunska liga. Če bom tam dobil minutažo, ne bo to nič slabega. Bom lahko spet napredoval toliko lažje, tako sem si predstavljal na ovom trenutku. In v bistvu je vse začelo tudi dobro delovati na pripravah na začetku z Catanio. Res sem dobro delal pripravljen vse to. Potem pa malo kasneje se je začelo lomiti. Pa kaj je bilo tist, da se je začel lomiti?
Pa, tako, zdaj sem povedal primer, ne, ki sem ti govoril prej, da sem se znal tudi skregati s trenerjem. Pač. V glavnem, se spomnim, bila je, jaz sem se vrnil v Katanjo in nič, priprave sem oddelal res vrhunsko. Takrat ta trener me je videl kot napadalca drugače, kot na pripravah, mislim, da sem bil celo, ne, v bistvu sem bil sigurno najboljši strelec tako na pripravah od teh prijateljskih tekem. Ampak so pa oni pripeljali tudi res vrhunske igralce za tisto serijo B. Pač, naprimer, prvi napadalec je bil takrat Kalajone, ki vemo, je igral serija, ne vem koliko let, v Napoli in tako naprej. In sigurno nisem pričakoval, da bom igral pred njim. In prišla je prva tekma, je on igral logično, jaz sem bil na klopi in nisem dobil niti minute. Je pa on dobil rdeč karton na koncu tekme in jaz sem zdaj videl tako šanso, evo, naslednja tekma, to bo to, veš, prvič bom dobil šanso, zdaj sem dokazal in kaj je bilo, pride ne, tretji dan treningu, pač treningu, ja, in za vikend je pol tekma bila, jaz pričakujem, da bom igral, li se vrne še en drugi napadalec, kar Edgar Čani je bil, drugače ful dober dečko in to, ampak bila je situacija, ne da on je bil poškodovan par mesecev. In se vrnil takrat od naredu dva treninga in odigra 90 minut pred mano, spet mi ni dal niti minute. A jaz za sabo, veš, tašne priprave in dobro sem treniral in dobro delal vse to. In pol sem je prišel trening, v bistvu sem pravo iskal konflikt. Da se zakačim z njim, pol je vse šlo, pol itak nisem niti mogel dobiti šanse, dokaj je on bil tako. So te kaznoval potem tudi kaj? V bistvu nisem dobil kazni, so pa razmišljali, tako da tam, glede tega sem dobro potegnil, ampak ja, kazen je bila že ta, da nisem nič igral pol kasneje nekaj, dokaj se niso zamenjali trenerja. Pa kaj se je dogajal s tabo? Mislim, kaj hotel sem vprašati, a to pomeni zate, ne vem, da to svojo trmo usmeriš potem, da še bolj treneraš, da še iščeš nove rešitve ali iščeš predvsem izhoda, oš nekam drugam šel pa nekaj drugega si poiskal? Ja, v bistvu, mislim, s to glavo bi takrat, zdaj da se venem v tisto situacijo, bi bil tiho, delal naprej in sigurno, če bi delal tako, kot sem delal, bi prijatelj prišel do šanse. Ne? Ampak, ja, enostavno tako se je bilo. Pol sem bil težičen, mogoče tudi pol kasneje nisem niti tako dobro treniral, malo sem šel po svoje nekako. In ja, pol se mi odvijelo ne, najboljše tudi ta sezona, ne? Kot sem mislil, da se bo na začetku, kako je začelo vse skupaj. Tudi če sem potem dobil, če se še neki malo šanse, ampak tako generalno, pač ko je prišel nov trener, sem dobil neki šanse. Generalno je pa, ja, bila sezona, odigral sem samo 6 tekem, što sem vse iz klopce šel not. Pa še na koncu so nas itak vrgli iz lige, zaradi, ker je bilo neko podkupovanje tekem na nek tajega strani predsednika. A jaz pa sem itak bil pod pogodbo tam in potem je šlo vse malo nazdol še bolj. Ampak pa se je zgodila vsem ta serija C, v kateri pa si tudi že ene parkrat, vem, da v drugih intervjujih rekel, ne, da si ljudje ne predstavljajo, da koliko je to sploh močna liga. Ne. Zdaj v Italiji so prve 4 lige so profesionalne, ne, koliko jaz vem, to drži. Ja, mislim, da je pol četrta pol profesionalna. Ja, kar pomeni, da vsem, se pravi, če mi gledamo tretjo italijansko ligo, je verjetno skoraj primerljiva z našo prvo ligo, mogoče nekateri klubi verjetno tudi po organizaciji so boljši, kot pa naša prva liga. Upam, da nisem koga užalil. Ja, mislim, tlej, strenil bi se s tavo, imaš res neke klube, ki so vrhunski v tretji ligi, tako finančno pač, sigurno tudi finance pomagajo v tej organiziranosti. Ja, v glavnem nekateri klubi so res vrhunsko organizirani v tretji ligi, kot sem rekel, finančno pač so res močni in si lahko ti, mislim, sigurno finance pomagajo k temu, da so lahko tako organizirani in
res imaš nekatere pač ekipe, ki so vrhunske in res dobre igralce in konkurenca je velika in tudi potem tiste ekipe, ki se tudi borijo za obstanek, niso tako organizirane, tudi niso finančno tako močni, ampak že greš na gostovanje, tudi slabi so tereni, res nekateri katastrofalni. Zdaj ti priješ tam in oni vsi so spremni, ker itak delajo še vedno po istem postopku, več ali manj vsi, znajo teč, dobro taktično pripravljeni, tudi je težko prebiti na tašne ekipe. In tako da to je res prvenstvo, ki ga je težko zmagovati. Ne? Tako da ne moreš reči, da na koncu, da si neki posebej nazadoval. Meni je bilo zanimivo isto, ko je Zajc rekel Miha, ne, da ko je igral serijo B, ne, je v enem momentu poštudiral, ne, da je naredil en velik korak nazaj, pa je pa ugotovil, da je zelo velik pridobil, ker je še vedno dosti kvalitetna, ampak po vseh informacijah, ne, tudi serija C je daleč od tega, da bi bila lahka in da se lahko še vedno igralci zelo dobro razvijate noter, ne? Ja, ja, sigurno. Res se da dobro razvijati. Škoda, da jaz tudi v tistem trenutku isto nisem tako razmišljal. Isto kot je rekel Miha Zajc, ne, jaz sem mislil, da zdaj pač, veš, serija B je bila še ok, ampak koliko sem izpadl v tretjo ligo, še z vsemi problemi, ki je imel klub kasneje, ker predsednik je isto nekaj rabu biti v priporu, zaporu, ne, neke scene so se dogajale. In v glavnem bil sem pol psihično res na dnu, ja sem mislil, le kako se je bilo, pač ono, na mesto, da bi razmišljal malo pozitivno, rabu mi je čas, da sem nekako sprejel to in da sem tudi skozi tekme videl, da v bistvu je to kar kvalitetna liga. Ne. Ok, mi dva do Švedo, ne, počas gremo proti koncu prvega polčasa, tako da bi jaz šel mogoče nazaj v Slovenijo. Zdaj, ti prihajaš nazaj v Koper, neke stvari si zagotovo v Italiji dal v teh, koliko skoraj 8 letih si bil dol, ne, dal čez. Kak ti je bil tep doživetje to, da se vračaš nazaj v slovensko prvo ligo? Si ti gledal kot malo tako, da je še en korak nazaj ali da boš poskušal izkoristiti pa narediti korak naprej? Ne, jaz sem v bistvu gledal na to kot neko odskočno desko za naprej, spet sem imel občutek, da če se bom vrnil v Slovenijo spet malo v domače okolje, sigurno tudi zaupanjem je sigurno drugače, kako te gledajo doma in kako te gledajo drugje. In da se povrnem spet nazaj tudi tisto moja samozavest in pa skozi igre sem bil siguren v sebe, da lahko spet pokažem še veliko in da bi potem to bila odskočna deska, da bi se mogoče tudi prodal nekam naprej. Pa si ti v tem času Italije razvil neko svojo rutino, ki ti pomaga, ne vem, zdaj, če sem prej malo provociral, ne, da v času, ko si ti bil mlajši, si imel trening, pa še, ne vem, 4 ure na dan nogometa, ne, a si ti zdaj ob treningu še kaj dodatno zraven razvil v Italiji, glede na to, da pač vsem si verjetno imel dovolj časa, da še nekaj vlaga zraven. A si tu vsem tako malo rekel, da si dosegel neko točko in da ne rabiš več sam skrbeti za, ne vem, ali kondicijo, ali za psihološko pripravo, prehrana, ali, se pravi, milijon drugih stvari? Pa sigurno je veliko stvari tu, glede katerih sem se naučil. Glede prehrane sem se puno naučil. Imel sem tudi nekaj časa eno nutricionistko, dolgo sem bil še v Italiji. V bistvu je bila ona je punca od enega mojega soigralca, bila in smo skupaj delali na temu in sem pač malo spoznaval, koliko v bistvu lahko prehrana že vpliva na tvoje počutje in na tvoje igre. Potem itak tudi dodatni trening, pa tudi pravilen počitek, koliko je lahko pomemben, da se ti dobro počutiš po na tekmi in tako je veliko teh dejavnikov in vse te malenkosti, ki jih v bistvu pomalen dodajaš. In vsaki stvari tudi pa ni treba pretiravati. Pa zdaj, če ni iskrenost, kaka je pol tvoja neka dnevna rutina? Zdaj, ko si rekel tudi za spanje in vse ostalo. Predvidevam, ko si ti v nekem normalnem trenažnem procesu, kaj zjutraj
se budiš ponavadi, ne glede na to, kdaj je trening, imaš verjetno dost podoben času, ko se vstajaš. Ja, tako generalno probam res dosti spati. Tako spanje, spanec mi nekako ful pomeni. Zdaj, pred tekmami sigurno hodim že tudi tako okoli 11 zvečer spati. Probam nočem neki dlje, ker mislim, da se tudi boljše naspim, če gre malo prej spati, pa tako potem, da se zbudim ob kakšnih osmih, da lahko normalno tudi zajtrk poješ, pa tako narediš potem malo tudi, še da se malo razgibaš zjutraj, da nisi najviše v sebi, če igraš tekmo zvečer, da ne ležiš cel dan, pa priješ direkt na tekmo, ne. Vseeno, in tako, v glavnem, imaš te neke rutine, zdaj ne bi liko se izdajal, naj bo neki tudi moja skrivnost, mislim, ampak je pa odvisno vse od posameznika do posameznika, imaš neke, ne vem, igralce res, no to govorim že iz tujine, ki se sploh ne držijo ni česar, niti prehrane, lako bi pojedel zjutraj za zajtrk to in Nutello, poprije tekma bo odigral top tekmo, veš, to je tudi, jaz mislim, da je veliko tudi v glavi. Je pa res, da potem pač, ko so treningi še v sebi z ekipo in s kondicijskimi trenerji, tako je pa res, da tam moraš biti 100%, če ne pa se ti bo težko malo to vračalo, ne. Pa, a nam lahko saj izdaš, pol ne vem, a je kakav prehrano, ko si ti povsem izločil ven s tem, ko si začel spreminjati, rečemo, svoje prehranjevalne navade? Ne, drugače glede tega ne. Začel sem malo bolj tako kalorično gledati na hrano, ker pač tako, kot sem se naučil jaz pri tej nutricionistki, se mi zdi, da v bistvu konstantno prihajajo neki trendi, ne vem, enkrat je mleko, da ni zdravo, pol čez eno leto gluten, pa pol čez neki časa meso. Vanem, ona to bolj vidi kot neke naše telo, razen, če ni alergično, ne neki potrebuje vsega pomalem. In po meni so v bistvu samo vse te vsebine hrane, ne vem, vitamini, minerali, vse to proteini, ogljikovi hidrati, pač pomembno je samo, da to sorazmerno dobro vnašaš v sebe, pač da je malo vsega, ne. Jaz mislim, da je tako pač najboljše, da je to najbolj pomembno. Ok. Imaš še kaj drugega, ne vem, da meditiraš, imaš kakje dihalne vaje, kaj tajega? Si kaj to zravno razvijal? Ne, znači, glede tega nisem nič razvijal. Tako psihično se počutim kar močen. Imeli smo drugače enkrat v Italiji tudi mental coache. To je bilo za playoff, ki smo ga igrali. In tako, mislim, da probal sem razumeti to in tako te neke vaje, pa, ampak iskreno name ni neki ful vplivalo, niti v pozitivno, niti v negativno, ampak tako da sem ostal še vedno pri svoje, ampak je pa res, da je veliko igralcev, ki tudi imajo tako svoje mental coache in jim pomaga, pač se počutijo, da jim pomaga in sigurno je, to je, kot sem rekel, vse v glavi, ne. Ok, zdaj, da se vrnemo, se pravi, midva smo zdaj v Kopru, ne, prva sezona mogoče ni bila najbolj tako, ko si želel, nekje sem zasledil, da si se malo pritežoval, ker ti ni uspel tudi priprave dosti dobro narediti, ne. Zdaj, z prihodom Zeljkoviča pa se je kar nekaj stvari, kot kaže, pri tebi tudi spremenil. Eno od tega je bilo, da te je posadil na drugo stran igrišča. A si imel kaj težav z to idejo? Na kak način ti je Zoki to predstavil, da bi ti mogoče šel na levo stran igrat? Ja, res je, prva sezona je bila malo tako težja. Zdaj mi je nasploh za celo ekipo. Začel sem ful dobro, potem je na začetku, itak, mislim, nisem imel sploh priprav in par tekem, ki sem jih začel, potem takoj, ko sem se vrnil v Koper, sem odigral dobro, potem je prišla korona in 10 dni out, samo doma biti. In potem priješ na igrišče, spet sem težek, ne vem, ni bilo lahko se vrniti. Nekaj časa pravno, sem se prav počutil tudi tako, da nisem imel moči. Potem je končal nekako prvi del,
in pridejo spet priprave in je za priprave se mi je vrnilo malo to, ki sem ti govoril prej, da sem imel kronično vnetje kolen, se mi je vrnilo malo nekako malo močnejša oblika. Ne? In ko, to, ko, te, ko si ti res pulu name, je problem, ne moreš se spolk ustavljati, naprimer, iz šprinta ne moreš se ustaviti, ni šans, rabiš 5 metrov počasi, da se ustaviš. In tu sem rabil spet neko pauzo in nikako se nisem spel vrniti in sem se nekako vrnil spet, ko je prvenstvo začelo, torej sem spet spustil nekako priprave, najpomembnejši del v bistvu. In ja, potem sem tudi še dvakrat sem pol v tej drugem delu sezone sem imel še probleme z ložo. In tako da, nekako ni bila najboljša sezona za men za klub, potem pa ja, potem pa nekako je vse to ostalo za mano, hvala Bogu sem takrat potrkal in nisem imel pol več problemov tašnih s kolenom. Imel sem tako kašen krat, ampak vse je to bilo toliko, da sem lahko zdržal. In naredil sem tudi končno pripravljen tudi zoki, ja, pač me predstavil, da me vidi na levem krilu in jaz sem to tako sprejel, ker meni je ponovadi vedno bolj bila všeč ideja, da bi igral na levi strani, ker je tudi lažje se mi zdi za desničarja prihajati v šanse. Je pa res, da ne vem, prej so me trenuti dajali na desni strani, se mi zdi zato, ker sem se tudi dobro znašel na desni strani kot desničar, kar večina desničarja ponovadi ni in potem ne vem, ker vedno, če smo bila dva desničarja, moraš da v mene na desno krilo, kot na levo se mi zdi. Ker pač se drugi ne more znajti toliko dobro na desni strani. Ne. Ja, imaš levo nogo tako dobro tudi, okay. Tako da, potem je... A to, to govoriš za, za levo krilo ali za desno? Da, za desno krilo. Mal je bilo zamika, zdaj, ne? Ko si govoril o tem, da, da če imaš dva desničarja, da pol da rajš tebe na desno stran, pa sem vprašal za to, ko imaš tudi levo nogo, nogo tako dobro, ali zaradi česa drugega? Ne, v bistvu nimam jaz neke levice, iskreno, jaz ponovadi rajši tudi zunanjim delom stopala udarim kot z levo, ne vem zakaj to mi je že, nekako mi je vedno bila lepa poteza udariti zunanjim delom in to mi je ostalo v avtomatsko v meni. Ne? In to včasih trenerje nervira, ne zve, da pa se, da bi jaz verjetno, ne vem, če gledaj iz grešinke iz onanjim delom stopala, da bi zlevo še slabši udaru. I pa Luka Modrić, pol. Ja, ja, tako nekako, dobra ide. Luka je res mojster u temu. Nisam pa daleč. In, okay. Ja, dobro sam se znao nekako skozi podore, ne vem, ne stavljati ko su videli trenerje. Ok, pa kaj ti je, a te, je te bila rečemo, v prvih tekmah na, tem, na tej leve strani si imel kaj težav? Mislim, zdaj sprašujem tudi iz vidika, pač v eni vdaje to tako tavareš rekel, ves čas mogu šprintati na prvo, ne, in zdaj pridem k Milaniču in on zahteva, da grem na drugo, ne, rekel, jaz ne rabo pol leta, da sem se navadil te, sam ene take male spremembe, ki jo trener zahteva, ne, koliko se je te, a je te bilo bolj naravno, ker naenkrat, da si, ko si bil na levi strani, a si imel težave, da, da pač kako iti proti golu. Ker mogoče komu iz strani lahko zdi, da je to, eh, to je brez veze, se to je naravno, ti itak greš proti golu, ampak vem, da tisti sploh, ko so na, ne vem, navajeni, da ima jih na eni strani meji črta, ne, tako ko so bočni, pa tako ko ti igraš, ne, imajo doskrat veliko težav potem v centru igrati, ker nimajo linije, da jih porine proti golu, če se tako malo pošalim. Ne? In pol lutajo po kornerih. Ne? Si imel ti kaj težave ja. Na tem levi, na tej levi strani? Na začetku? Ideja se mi je zdela vrhunska, pač sem imel občutek, da sem top znašel na levi strani, ampak je pa res, da se pa spremeni spremeni se nekako malo tudi tvoje gibanje, lik zaradi tega, kako sprejemaš, ne ponovadi hočem sprejeti desno nogo, ne, je drugače, kako sprejemaš ti na desnem krilu pa na levem krilu, ne. In tako da na začetku sem rabil neke malo spoznat, kako najlažje prihajati v neke določene situacije in sem rabil kar neki časa po mojem lik. Priprave v bistvu nisem naredil niti najboljše, kot se spomnim,
tako te prijateljske tekme in to, ampak sem pa videl zaupanje trenerja in videl velik potencijal v meni v trenutku in tako da pa je kar naprej, še naprej probal me riniti na to levo krilo in tako da na koncu pa se je dobro išlo, ne. To je mogoče zato, veš, ker na desnem si bil navajen z desno spremati, ne, a veš, ono, ko ti je daljša noga. Zdaj na levem si pa mogel z levo, pa si imel na začeti težave. Malo. Ja. Si probal isto gibanje na začetku in potem ti je žoga prihajala malo drugače, kot si pričakoval. Ne, in, pa imaš slabo boke obrnjene, pa je težava, ne. Ja, se te detalji pomagajo, ne. Ampak tu zdaj, rečemo, ti imaš zelo rad to igro ena na ena. A si moral tudi potem samo igro ena na ena kaj prilagoditi, si se znašel v situaciji, ko tist dribling, ko si ga, ne vem, v desni, na desni strani upravljal, da ti na levi ne gre več skozi, ali si več začel hoditi proti sredini, pa prej več po boku noter, v čem se ti je pol res postala glavna razlika, no? Ja, v bistvu mislim, da je lih to bila največja razlika, da ko sem bil na desni strani, sem večinoma tudi hodil ne na desno. Tako, če sem, tudi če sem daj šel na noter, sem se probal povrniti na desno in sigurno potem to so bile situacije večinoma za centrirati, ne? Nisi pa prihajal toliko v šanse. In tako da v bistvu, ko sem začel pa na levi strani hoditi bolj na desno, si nekako prihajal tudi v situacije, tako da lahko šutaš na gol, ne? Pa tudi daš kakšno filtrirano žogo med štoperi. In tako, v bistvu je pa bilo malo čudno na začetku. Nisem mogoče znal tudi tako direktno iti proti golu, ker sem bil navajen mogoče z desne strani malo bolj linije se držati, pa malo bolj na desno iti. A tako pa sem isto na začetku mogoče malo preveč vleku žogo po liniji, pa da bi pol kao šel na nota, v bistvu sem rabil spremeniti malo, da grem bolj diagonalno proti golu. Ne. In tako neki detalji sem rabil malo spremeniti. Ne. Če, pa kaj imaš ti rajše? Žogo v noge, pa ena na ena, ali imaš rajše žogo v globino? Ma, večinoma v globino, bi lahko rekel tako. Bolj so mi pri srcu tako kontranapadi in je pa res, da pač, če ne dobim pa nekaj časa žoge, sigurno je malo med linije in tako, da je čutim, da tem veš, da sem v igri in potem malo tako dobiješ tudi na samozavesti. Ok, zdaj ono vprašanje za pravega napadalca, ne? Koliko ti šteje, da zabiješ, pa koliko ti šteje, da asistiraš? Kaj je bolj pomembno? V bistvu, če smo tako realni v nogometnem svetu, se mi zdi, da vseeno goli več štejo, kakorkoli obrneš. Če pa pogledamo po mojem, ne vem, zdaj z vidika, ne vem, verjetno trenerji tudi drugače gledajo na te stvari, ko vidijo pri svoji ekipi, ne vem, ko je nekdo dal res dobro asistenco, se mi zdi, da vidijo vseeno to, da ni to samo umevno, ne. In meni se zdi, da bi to včasih asistence so lepše kot goli. Mislim, da bi se rabile isto šte. Ampak, kaj veš, ono, napadalc bo vedno rekel gol, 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 ne, popa. Ja, mal se šalim, mal provociram. Ne. Tata je to vedno bolj zdignejo tistega, ki je dal gol. Veš, ko to je pol ona situacija, ne, ti zabiješ, pa se ti še dva dereta, da sta bila odprta, ne, pa ti rečeš, pa kaj tem podajo, če lahko sam dam, ne. Ja, zato ponovali so napadali vselih sebični, ne, ker več teje, če zabiješ, kot se asistiraš. Ja, ampak, povej mi, rečemo, zdaj vem, da tudi približno, kako Zoki razmišlja, ne, imate nekje punkte dogovorjene, kje bi ne šel šut, pa kje bi ne še se vedno igralo, glede na to, koliko ste vi prihajate v kazenski prostor noter. Ne? A se ti ne glede na to odločaš, ko oceniš situacijo tudi na vratarja? Ma, jaz mislim, da je to bolj odloča posameznik, pač sigurno so neke situacije, zdaj ne vem, da priješ na 40 metrov in da šutneš, bi vsi gledali, kaj s tem imaš. Ampak sam tudi ti znaš oceniti, ne vem, koliko tudi ti imaš
močan udarec, iz kje si sploh sposoben dati gol, iz katere situacije. Že sam skozi trening itak spoznaš malo sam sebe, kje si najboljši, kako bi lahko najboljši iskoristil katero koli priložnost. In, ne vem, to je vse odvisno od posameznika. Iščeš situacijo večinoma, da priješ v box noter, ali ti je vseeno to? Sigurno je, pač bliže kot si gol, lažje dati gol, tako da vsak napadalec bi prvo najrajši napadal konstantno 16 metrov in da, pač, in da tam pride žoga. Včasih pa tudi to ni možno, ne? Rabiš tudi probati kakšen strel iz daleč, tako iz 18, 20, 15. Če, koliko driblingov ti uporabljaš tako v igri? Imaš dva, ona, ko si varno njih, ali jih uporabljaš, ali imaš večjo paleto? Ja, mislim, da nimam več kot dveh, da sem prav tisto siguren mi to. Ampak ta dva, ja, ki vem, pa večinoma skoraj vedno grejo skozi, ne pomagali. Ampak moraš pa biti čim bolj raznolik, ne, sigurno tudi druge ekipe te preštudirajo in vejo, kaj boš naredil. Tak da razmišljaš tudi, da boš še kakega zraven dodal, ali kaj? Da boš še bolj razigran. To bom probal, ja, mogoče med tem, ko sem začel vračati po poškodbi, da kaj novega dodam zraven. Da bomo videli še kak ringle špil dodati zraven, ne? Ok, povej mi iz tega, da rečemo, vrhunskega, res prvi strelci bil v jesenskem delu, priprave vse ok, začnemo pomladanski del, ampak potem ena zelo težka poškodba. Povej mi, a si vedel že, ko se je zgodila poškodba, da je to neki hujšga ali si moral počakati na zdravniško poročilo? No, kako me nekako zaplesalo, sem vedel, da je resna poškodba. Upal sem pa, da ne bo toliko resna, kot je bila na koncu. Ne? Ker na koncu... Da sem čakal po še zdravniški glede tega. Ja, ker na koncu, če tako pogledam, po moje samo, da še ahilovo tetivo strgaš, imaš daljšo rehabilitacijo od tega, kar se je tebi zgodilo. Ne? V kolikem času si bil na mizi? Torej, jaz sem se poškodoval 13. marca, 5. aprila pa sem se operiral. Je bila problem korona ali kaj drugega, da te niso prej spravili na mizo? Ne, v bistvu je bila malo bolj odločitev, tako sem slišal par mnenja različnih zdravnikov, veš, pač prvič sem se spopadal s takšno poškodbo in vsi ti neki govorijo, ne veš, kaj bi točno navedel v tistem trenutku in potem sem rabil tudi jaz nek čas sploh za razmisliti, ker veš, nekdo mi reče, kao mogoče bi se dalo križno drugače rešiti, da ne bi rabila operacija, ker nekdo je rekel, da je mogoče samo natrgana in tako naprej, potem pa na koncu sem rekel, le, sem se odločil, da grem rešiti totalno koleno in zato je rabil tudi tako nekaj časa, pa tudi zdravnik mi je rekel, potem da je boljše, da malo splahne koleno in se da lažje operirati. Bo boljše sigurno šla operacija čez kot pa, da bi pol takoj, ko je bilo še natečeno. Ker zdaj neki, ba je, koliko imam jaz informacije, poskušajo v prvih 48 minutah, zato sem vprašal, zakaj je toliko časa trajal. Ne? Daj mi reči, od kje so ti vzeli zdaj ves? Ves so mi vzeli, v bistvu, tašna je situacija, ker meni so rabili tudi neka, in stransko in križno so mi operirali. Ne? Tako da so mi neki, vzeli so mi iz zadnje lože za neki, neki so mi tudi, mislim, da iz patelarne petive, če se ne motim. Tako da ne vem, neka ta kombinacija, ker mi rabili eno in drugo. Da je dovolj močno, ali kaj? V bistvu zdaj ne vem, nisem siguren točno, zakaj je šla zadnja, mislim, zadnja, iz zadnje lože veza, zakaj pa je šla iz patelarne tetive, to nisem. Iz lože ponovadi gre za križno, mislim, da. Lahko pa preverimo, bomo pri zdravnikih preverili. Ja, jaz isto mislim, da je tako pa, da je iz patelarne tetive mogoče kaj isto za stransko, ne vem.
ne stavijo, ne, bila, malo komplicirano praca bila. Ok, zdaj si, koliko je od operacije, se pravi, dobre dva meseca, ne? Zdaj, križna ves je zdaj najbolj nevarna, da se ti raztegne, se pravi, imaš kaj zelo, te opozarjajo na, na to, da moraš paziti, da, da ne delaš kakšnih bederij, nekih ekstra gibov in tako naprej. Sigurno sem me opozoril, ja to gram sam, da ne smem zdaj neki preveč se bavati glede tega, ampak opozarjajo. Te opozarja, da je lahko raztegneš, pa bo potem, ko da ni bila operirana, ne? Ja, ja, točno tako, ja. Točno tako. Ok, zdaj, glede na to, da si na dopustu, ne, kak zgleda ta tvoj delovni dan, glede na to, da, zdaj malo tako v šali rekel, ne, v normalnem trenažnem procesu se zjutraj vstaneš, spiješ kavico, zajtrk, imaš ob 11. trening, nekje ob pol treh verjetno zapuščaš klub, ko še imaš kakje individualne stvari, kakje video analize in potem si popoldne prost. Zdaj, ko si na dopustu, imaš manj za delati, ne? Ja, tako si mislil, v bistvu, da bi vedel, da bo tako, bi mogoče še enkrat se vrnil nazaj in probal zdržati iz tistega duela, ki sem si poškodoval koleno. Zdaj, v bistvu delam, znači, ne, celo trikrat več, kot sem takrat. Še te vaje, katere so večinoma tudi psihično bolj teže, kot pa fizično, ne. Glavna mena rutina je bolj taka, da še sebi zdaj tu v termah, imamo prav določene tudi ure za te in terapije in treninge. Tako, tako da dan se mi nekako odvija, da ostanem ob 8, grem na zajtrk, ob 8:30, ponavadi ob 8:40 grem na led, da dam na koleno, potem ob 9 začne prvi trening, ki ga končam okoli 11, 11:30, tako nekako. Potem pa že ob 12 grem na kosilo, pojem na hitro kosilo, ker ob 12:20 imam že masažo, po masaži imam dvakrat po 15 minut še dve terapije, magnetno in še tisto mravinčenje. Potem lih pridem malo v sobo, da grem malo spat, eno urco lih in spet nazaj led na nogo, pa trening narediti in potem lahko gre še malo v bazen in potem spet led gor. In, tako da ja, konec sem ponovadi okoli 6 zvečer, dokaj to vse rešim. Pač mi, kaj je največja težava, ki jo ti ob tem, da pač moraš čakati zdaj, da se bo ves prekrvavela, da bo preživčila se, da bo dovolj čvrsta za to, da bo vse napore, kaj je tep, se pravi, to bo telo pač nekje samo v teh 6 mesecih naredil, kaj je tep glavni problem danes, s čim se ti največ ukvarjaš? Je to mišična masa ali je to kaj drugega? Ja, v bistvu sploh vrniti mišice nazaj. To je bilo na začetku, ko se spomnim, ko sem se komaj tako prišel domov po operaciji, ker ne moreš dvigniti noge, tako ravno stegnjeno nogo, ne vem, da bi mi dal nekdo 1 milijon evrov, ja ne bi mogel dvigniti. Mišica sploh ne trza, tako da ja, psihično mi je bilo to res ono, fuck. Prav malo me je bilo strah ne tega, ampak potem s temi vajami, da že v glavi napenjaš mišico in potem da počasi ona prihaja k sebi in začneš dvigovati nogo in potem tako 1000 ponovitev vsak dan, ne vem koliko, pa potem z elektrostimulatorjem in da počasi se ti začne spoh poznati mišica in potem priješ do v bistvu do te zdaj faze, da lahko tudi že malo začneš delati z utežmi in na mišični masi, med tem pa moraš tudi paziti na ekstenzijo in pa fleksijo. Ne? Zaradi tega, da ne boš poškodoval se še enkrat. Ne? Koliko si imel pa obsega ti, manj ne rečemo po operaciji, koliko je bilo največ razlike zdaj med eno pa med drugo nogo? Na začetku v bistvu sploh nisem zmeral, ampak razlika je bila res velika, pač ta mišica, kjer sem operiral, se ti pravim, sploh ni, tudi ko sem ja pel, sploh se ni premaknila, sploh ni bilo več. Tako da po mojem razlika bila kar velika, sploh ni bilo smisla meri takrat. Pa tonus tudi verjetno tist, ko stisneš pol mišico, ne, se prst potopi skor noter v njo, ne? Ja, tako je bilo, ja, tu dol, kjer je bilo natečeno in to je.
Res zanimivo. Kako gledalci pa zdaj že, rečemo, glede na obseg, si že blizu ali bo še treba na dva meseca fejs delati? Glede obsega sem pa drugače kar dobro, sigurno je tudi, sem zgubil malo mišične mase tudi na desni nogi, ampak zdaj mislim, da je zdaj zadnja meritev, ki je bila, je bila centimeter, centimeter pa pol, ponekaj, tako da sem kar blizu glede obsega. Mislim, da zdaj na koncu, po koncu te rehabilitacije grem naspet zmeriti. Zna biti, da bo tudi še manjše. Še manjše razlika. Ne? Koliko zdaj je, rečemo, prej sem že rekel, ne, nekje 6 mesecev je verjetno tist target cilj, ne, ko boš ti lahko se priključeval z žogo. So ti že povedali, v katerem mesecu boš lahko začel, ne vem, teč, v katerem mesecu boš lahko začel krivočrtno teč, to že imaš kaj plan pripravljen? V bistvu tako, kao i rečejo približno, kdaj bi se lahko kaj začelo, ampak bolj postopoma to delamo in pač vidimo tudi, kako napreduje koleno, v kakšnem stanju, tako da za zdaj tak še ne razmišljam o temu, zdaj imam prvo cilj priti do tega obsega in da res razvijem mišice na polno, mislim v bistvu vse mišice na nogi in potem bomo začeli razmišljati tudi o temu teku, ne bomo videli toliko manj. Zna biti čez kakšna, kasem, 2-3 meseca, ne, kako to deluje, tudi bomo videli s časom, kako mi bo usmerjalo naprej. Ne. Če zdaj, ko imaš veliko časa, pa lahko tudi kaj za poletje si naredil, za hrbet, pa za prsne mišice, ali kada boš na plaži vseeno redno zgledal. Ma, tako. Ne, razmišljal sem nekaj o tem, ampak nisem imel nekaj pol volje, ker toliko digovanja te noge me je psihično ubilo, tako da nisem imel volje za zgornji del. Ok. Dej, resno vprašanje. Zdaj, tako ko smo že prej malo, ne, zaradi, govoril si o domotožju, ko si šel v tujino, govoril si o, ne vem, delnem razočaranju, ko si se vrnil, ko si šel, rečemo, iz Milana. Potem ta konflikt s trenerjem, neigranje, zdaj, rečemo, poškodba. Kaj vse se, rečemo, s tabo dogaja, ali pa jaz verjamem, da ne vem, ko se ti potem tretjič, četrtič zgodi, kaka taka zadeva, si že verjetno malo strukturiraš čas, pa bolj približno veš, daj se boš vračal in imaš nek plan. Koliko je to na začetku ti bilo, rečemo, naporno, pa ne, da ti je danes kaj manj davč od tega, verjetno ti je ravno tako, ker si nepotrpežljiv, ker želiš čim prej ponovno žogo imeti, ampak a si ti od, ne vem, prve te frustracije, ker nič ne moreš vplivati na njo, do danes kaj spremenil, a si kakje tehnike razvil, a si poiskal kako pomoč, kdaj je tudi za to, da si prebrodil te težave? Ne, v bistvu sem kar sam tako napredoval psihično. Nisem poiskal nobene pomoči, drugače pa mislim, da bi v velikih primerih bila to potrebna, to sploh v bistvu ne bi rabilo biti nobenega sram, po mojem, da bi iskali tudi pač pomoč za psihološko, ne. In, tako da, ampak jaz sem nekako sem se učil sam na svojih napakah in vem, da v bistvu vem, kako nam je vpliva, da jaz, če gledam pozitivno na vse, se vse začne spet boljše obračati in v mojo prid in boljše napreduješ. In, tako da sem ostal, na primer, v tej situaciji se mi zdi, da sem kar dobro to sprejel. Razen tisti prvi dan, pač prvi dan sem rabil dati to frustracijo ven, potem pa od drugega dneva naprej sem pa bil res pozitiven in tako. In sem iz dneva v dan delal z veseljem in nekako ono. Pravo sem si našel vsak dan neko novo motivacijo za napredovati, ko vidim, kako noga tudi gre v boljše, sem toliko bolj vesel in še več delam. Pa si, rečemo, v takih situacijah si ti narediš načrt, kdaj se bo, ne vem, ti speljalo, zvrede, da imaš cilj in potem pot do cilja, kak jo boš peljal? Ja, tako, pač tako se pogovarjam potem tudi s fizioterapevti, s kondicijskim trenerjem, tako pa vem približno, ne vem, zdaj do tega in tega tedna bi rabil že tašno ekstenzijo,
tašno mišico in tako. In potem sigurno najdem motivacijo v temu, da do tistega dne moram priti do tega. In v bistvu probam toliko dela, da mogoče tudi še kakšen dan prej, pa da, da prijem do te, tega cilja. Ne? Ok. Zdaj, jaz bi še malo tako vsem iz vsega tega, kaj bi ti rečmo, ne vem, danes nekomu svetoval v momentu, rečmo v prvem momentu, tako ko se je tebi zgodil, ko nisi imel pričakovane minutaže. Zdaj, malo si že omenil, ne, sam, če bi jaz imel danes to glavo, ne, ampak vsem, na kak način ti meniš, da bi je pametno, da se igralci lotijo sploh, če je, ne vem, klub urejen ali pa, da, so, da je trenažni proces tisto, kar ko ti vidiš, da vseeno napreduješ, ne? Ampak rečemo, še ne dobiš minutaže, ti bi jo paš že tako zahteval. Ko si rekel, danes bi s to glavo malo drugače reagiral, ne, ne bi se šel prepirati in iskati konfliktov. Ja, drugače. V glavnem, ja, da ustrajaš, torej, če te me daje, po mojem, tudi redko kdaj da trener kao te me daje, zato ker te nima rad, pač po mojem, ne ustajaš v sebi v profesionalizmu. Vsak trener hoče prvi vrsti zmagovati tekme in bo dal najboljši 11, da po mojem, ki mislim, da so v trenutku najboljši in da bo to pripeljalo zmago. Ne? In nekako razmišljati, kako boš ti fascinirati trenerja in ustrajati na tej poti in samo ne obupati in res se probati ne zameriti in razmišljati, kako te trener ne mara, pa te ne daje zaradi tega zanimljivega. In probati sprejemati vsak na svetu trenerja, ki ga dobiš in od vsakega trenerja, ker od vsakega se lahko ti nekaj naučiš. Ne? Jaz mislim, da razmišljati v katerih stvarih se lahko še poboljšaš in ne da se imaš za najboljše, ne, vedno se lahko boljši. A pa v takih situacijah, rečemo, ko se ti zgodila, ne, ko si ti prišel do neke težje poškodbe, zdaj si v procesu naredil delo, na kak način bi ti rekel, da se ne pristopi k temu, da bojo prišli iz poškodbe prvo zdravi, drugo pa dosti pripravljeni, da se jim zadeva ne ponavlja več. Ja, sigurno pač ni treba prehiteva stvari. To se mi zdi, da nekateri delajo napake. Zdaj, jaz bom videl, kaj mi bojo tudi govorili zdravniki, fizioterapeuti, kondicijski trenerji, jaz bom probal delati vse po procesu. Ne bi hotel prehitevati in da res ko pridem, da bom na 100%, ne? Tako da bo čim manjša možnost ponovitve te poškodbe oziroma da si še kaj drugega poškodil. Ok, zdaj, če nam še si pripravljen mogoče zaupati, rečemo zdaj, jaz tako sem včasih malo provokativ, ne? Ti prehajaš proti svojim najboljšim letom, ne? Zdaj, verjetno, mal bom tudi jaz tako rekel, ne, verjetno v letu 2022 ti ne bo še verjetno tist, na tem nivoju ali pa zelo težko, kot si bil lani. Ne. Verjetno v po zimski pauzi pa bi si pa že verjetno vsi mi tudi, ko te radi, smo te radi gledali, kak zabijaš, pa ti sam, ne, da bi pa že bil tako stabilen. To pa vem, da je daleč je teh 8 mesecev, ne, ampak zelo težko je pričakovati, da bo prej si pa želimo, da ne bo pomote. Ne. Ampak ko tako poštudiraš, ne, potem pa že prihajaš počasi proti tem 27 letom, ne, kjer govorimo o nekem prime time. Ne. Kaj ti rečemo danes še delaš izven tega, kar ti ponuja klub, ne, zato da bi bil ti še boljši ali pa da boš tam lahko naredil, ne vem, še en dober prestop, mogoče v tujino, mogoče bo Milan ugotovil, da so naredili napako, ne, zdaj, ko so bili prvaki, pa da rabijo enega, da bo Ibro zamenjal. Tako, malo, kaj ti danes delaš zato, da boš takrat dober ali pa
top. Ja, prvi vrste, kot si rekel, najvrjetnije je, da se bom januarja lahko vrnil 100%. To je tudi moj nekako realen cilj, da bi na pripravah začel z, na 100%. In da potem probam tisti drugi del že začeti delati, tako kot sem uspel ta prvi jesenski del tega, te sezone. No zdaj probam tako razmišljati tudi psihično nekako, kako bi se lahko vrnil še močnejši, kaj lahko še vse delam. In, mogoče razmišljam, da mi je ta poškoda mogoče dala še neki, da bom lahko še več delal, ko vidim, koliko sem v bistvu sposoben, ko vidim teh 8 ur in tako, koliko se v bistvu lahko zalagaš, ko si poškodovan, zakaj se ne bi tudi pol, ko sem zdrav. In tudi da probam še dati v eno predstavo više na treningih in tudi individualno in tako. Pa si kaj razmišljal, ne vem, zdaj, da bi zdaj, o, te provokacije tudi, ne? Jaka bi Olja rečemo letos rekel, da je začel individualno z video analitikom delati. Ne? Nekdo drug, ne vem, pač še bolj se posvetil v prehrani, tretji, ne vem, neki drugega. Imaš je tu kje prostora, kjer ti misliš, da bi, ne vem, ali je to ekstra kondicijski trener, ki bo dodatno s tabo delal, ali tako, kot sem rekel, video analitik, ali karkoli tega, kjer bi lahko naredil še korak naprej. Sigurno vsak tak detalj lahko pomaga k poboljšanju in pač k kvaliteti. Jaz mislim, da mogoče je samo tista konstantnost, kar bi lahko popravil tudi pri sebi, da torej glede prehrane in glede spanja in da torej to ponavljaš več in da čim manj probaš nekako veš med cheat day in tako naprej. Jaz mislim, da tu bi lahko imel še veliko stvari za popraviti, potem sigurno tudi kot si rekel, kakšen video analitik, da tako si ogledaš tekme z njim, da vidiš, kje bi lahko napredoval, katere stvari dobro delaš, kakšne gibanja bi lahko še dodal v katerih trenutkih. Sigurno bi tudi to prišlo pravno, tako može imam še veliko časa za razmisliti o tem in bom moral tudi še kaj dodatno dodati sigurno, da tako da probam ponoviti oziroma še boljše narediti, kot sem do zdaj. Ok. Tudi če bo ta intervju ali tale najem podcast te spodbudil še k čemu, da bomo pol čez ene 3 leta, ko boš v Milano igral, da te pokličem pa da rečem, a ti je kaj pomagal tole pri načrtovanju. Ja, ja. Bo v redu tudi, če pokličeš z kakšnega manjšega kluba, se ne bom branil. Se ne boš branil, ok. Dobro, a nam zaupaš, rečemo, ko imaš ti tekmo, imaš posebno rutino za čez dan, imaš kakje, tako ko, ne vem, ko kdo reče, vedno prvo levo nogavico, štucno, pa srečne gate, pa tako naprej. Imaš kako posebno rutino v tistem dnevu pred tekmo? Ma, drugače, nisem nek vraževeren, ne, tako da nimam neke prav rutine, pač vem tako približno, kdaj hočem jaz pretekmo, vem kdaj hočem zajtrek, kdaj bi hot malo spat. Pač. Ok, pa če tako gremo, ne, pred tekmo, da boš igral, ne vem, ob 8 zvečer, v soboto, a je petek najbolj pomemben obrok ali je v soboto najbolj pomemben obrok? Jaz in petek in soboto rad jem dobro, pač zdravo in tako, da se že en dan prej v bistvu napolnem z energijo in tako, ker veliko ogljikovih hidratov in tako belega mesa in zelenjave, na primer, na tisti dan tekme pa isto tako in tako probam se in en dan pretekmo in tisti dan se probam maksimalno držati. Ok, če igrate zdaj, rečemo, da igramo v Kopru doma, koliko prej pred tekmo prihajaš ti na stadion? 2 ure pred tekmo, ponovno pridem. 2 ure. In kakšna ti je potem rutina? Imaš ti kaj svoje priprave, svoje aktivacije, valčkanje,
rečemo, napadalci, pa je zelo dost uporabljate tudi tako, da si malo predstavljate, kako zabijate gole. Ti tudi to ok počneš, si predstavljaš. Ja, v bistvu prva rutina ponovadi sem jaz te izpušal muziko v klubu, tako da sem prišel še povezano na zvočnika in začeli se prvo komadi za motivacijo. In potem pa sigurno se malo greš v svoj svet, malo razmišljaš, kako bi se lahko odvijala tekma, kaj bi naredil v določenih situaciji, malo mogoče, kjer je trik bi danes hotel uporabiti, kako boš dal gol. Si malo predstavljaš to v glavi, kao da bi to uresničil tekme. Ok, a tudi rečemo se pripravljaš odvisno od tega, kakšen ti je, ne vem, nasprotnik, ki bo prihajal ena na ena s tabo, če glede na to, da si visok, dost robusten napadalc, ne, izkoriščaš, če je nižji, da greš v direkt fizični kontakt z njim, če je višji, ga probaš, ne vem, imeti v neki distanci, imaš tudi kako tako, razmišljaš o tem? No dobro, to večinoma že s trenerjem provadi analiziramo nasprotnika in vemo točno, koga imamo pred sabo in katere so slabosti, katere so prednosti, kje bi lahko izkoristili njihove mogoče napake, ki jih znajo ponavljati. In tako da tu že imamo dosti od trenerja, ne, da nam pomaga glede tega. In pa itak že v slovenske ligi že dosti tekem odigraš med sabo, tako da tudi poznaš približno, kakšen je nasprotnik. Ne. Tako da, potem pa sigurno tako probaš izkoriščati svoje prednosti in njegove slabosti. In tako. Ok. Po večerni tekmi, rečemo, da igraš derbi, tako ko ste igrali letos, kak Maribor, ko ste se borili za prvaka na konc, ne, ali pa ne vem, rečemo finale v Celju, ko ste dvignali kanto, ne, s tem, da ti žal nisi na v Celju igral, kdaj lahko zaspiš po kaki taki tekmi? Po večerni tekmi. Jaz ponovadi vedno zaspim. Tako, ko hočem. Res nimam problema s pancem, ampak po tekmah, ne vem, malo sem našopan toliko z adrenalinom, malo s kofeinom in dodatnim in nekim stvarmi, ampak zaspim komaj ponovadi okoli 4, tako 3-4. Pa si isti, ko vsi. To maja, zaenkrat mislim, da zdaj smo imeli 2, ko sta rekla, ono, ma, ni problem. Po tekmi 10-15 minut spim. Edino takrat je, da ne moram zaspati res. In pol ob 4-5 zaspiš, ob 9 av, pa ob 11 na regeneracijo. Okay. Ja, sej, še dobro, da niso dolge te regeneracije, ali greš potem spati nazaj, ne? Ej, glede na to, da si rekel, da si tako včasih malo tudi trmast, konflikten, koliko pa to ti uspeva, rečemo, za sodniki menedžerati potem na igrišču? Letos si lahko mogoče malo izkoriščal tudi to, da si bil v formi, si izkoristil tudi v kak dodatno provokacijo za sodniki to? Ne, drugače, zanimivo, sodniki večinoma nimam problemov. Posej tudi, se vidi po mojih kartonih, jaz mislim, da več kot 2 kartona v eni sezoni nisem nikoli imel. Tako da, glede tega res nemam problemov, pomagaj da prihajam v neke spore, a ni pa da nekaj izkoriščam. Ok. Smislo, ne, veš, ono, se pravi, pol si sam s trenerji konfliktno, ali kaj, ne sodniki pa ne, ali kaj. Zdaj si že prešel to, se pravi, veš, kaj, da vsi imamo isti cilj, da probamo zmagati. To je že nekaj let, tako da. Okay. To je že dosti čas. Ok, se pravi, si dosti hiter odraščal. Glavno, mi dva smo zdaj že v podaljških, tako da bomo probala še z ene parimi tako malo bolj hitrimi vprašanji ali pa še kako zanimivo zravna, mogoče da zvemo. Ne. Kaj pa ti v svoji igri ocenjuješ kot največjo slabost? In da bi moral več delati na njej? To
Če se bo. Ob levi nogi, mislim, zdravno. Ja, mislim, v bistvu leva noga je sigurno. Ta, katero bi lahko pravno nadgradil. To bi mi lahko dodalo res različne opcije potem v igri. Sigurno, ko imaš še eno drugo nogo, čisto še bolj zakomplicirano za nasprotnika, ne bi vedel, kam da te usmerje. Potem jaz pa mislim, da bi lahko mogoče še večjo šanse prihajal, kot sem zdaj. Mislim, da nekako moram še bolj probati razumeti igro, kako v kjeri situaciji, kje največkrat prihaja žoga. Mislim, da glede tega imam še veliko prostora za napredek. Tako, drugače, generalno, kaj sem v obrambi, rad pomagam ekipi, da se ne vračam, tako da tu mislim, da je kar v redu. Mogoče tudi še kakšen dribling, kot sem rekel, še več tega dodati k igri. Tako. Reakcija na dobljeni žogi ti je dobra? Jaz mislim, da ja. Generalno, to imam rad, imam ta presing takoj, da rajši zašprintam tistih prvih 5-10 metrov, pa takoj vzameš žogo, kot pa se vračati nazaj 50 metrov, pa počasi, pa tam spet, da te vrtijo. Znaš. Ja, sam se razjeziš, ko ti vezna linija ne pride prav čas zrav, ne? Po pa živim se zvon, ker si naredil njih 10 minutov za brez veze, pa še vrača se nazaj. Pa se pa še zvuki dere strani, zapri. Ja, ja, ok, želja, cilji, zdaj ob tem, da normalno, da dober opraviš tole rehabilitacijo, da se čim prej vrneš, igralska želja, kam iti naprej? Želja je prvo, da bom tudi v igri 100% in da bom zaupal svojemu telesu. To mi bo prvo, nekako da ne bom imel mega straha. Potem pa se vrniti čim prej v formo, sigurno probati zabijati tako, kot sem do zdaj. In da bi poleg tega uspel, mislim, če bi nadaljeval v takšnem ritmu, kot sem igral pred tem, bi lahko verjetno spet bile možnosti za poklicu reprezentanco. Tega bi si želel in potem pa sigurno tudi še kakšen prestop v tujino nekam, da se testiram še malo drugje. Sej, načeloma verjetno je marsikdo pričakoval že po zim, da boš ti odšel v tujino. Pa je bil kak poseben razlog, da nisi šel ali ni bilo konkretne ponudbe? Ja, bilo je veliko govora in kao vse nekako bo blizu tega, da se zmenim, ampak na koncu nič konkretnega. Tako. A vse je bilo kao nekako blizu, a na koncu nič. Ja, ok, dokler ni podpisano, nič ne velja, ne? Dej, reč mi, a mi lahko poveš, ne vem, prvih 11 igralcev po kvaliteti, s katerimi si ti imel možnost igrati, glede na to, da si imel v Italiji verjetno možnost skr z nekaterimi zvezdniki igrati? Če bi jih dal po igralnih mestih? Kako da štejem tudi Milan, tako naprimer, ki sem igral. Ja, tistimi, ko si igral tekme, pa so danes, ne vem, nekje na top nivoju. Koga bi dal na gol? Na gol bi dal... Zdaj, da pomislim. Na gol bi dal... Da je bil... Tretji je bil, ko sem zabil. Milan je bil Ambiati. Katar je bil Andruhar, on je bil dober. Jaz mislim, da bi Andruhar je dal na gol. Ok, kaj grama? 4-3-3, to, ko ti najbolj odgovarja. Da, 4-3-3, ja. Desni bek. Desni bek. recimo Kalabrija. Levi. On je bil z mano v primaveri, levi bek. Levi bek.
David Krasse. Emanuelson. Centralni branilci. Pa, štoperja. Bi bila recimo Allegro Talje. Je bil v Katani. Zmano takrat, ampak takrat je bil pred koncu karijere. Je bil res top. Drugega bi dal, da me res tako sceniral pojma, pa tako po karjeri Mekses. Sem mislil, da še rekel Žan Žužek. Da, ko pomisliš Žužek, kako je igral, da je bi lahko bil celo boljši. Zadnji vezni. Samo je, ima to sreče. Niš da dam pol borno na zadnji veznega. Jeliš Malta, ne? Ne vem, da mislim, da če gledam karijero od teh drugih, ne, je pač realnost malo drugačna. Ja. Zadnjega veznega De Jonga bi dal, sigurno. Ja, v paru gor, pred njima. Pred njimi. Da mi je bil takrat. Tako da ne ful. Tako, ful mi je bil še drugače v Katani, ko sem bil Barrientos. On je znal igrati tako ali sprednjega veznega, ali pa desno krilo. Tako da njega bi dal na vezo. Na veznega. Desnega, na levega veznega bi dal potem Kakaja mu dal na levega veznega. Čudno, ha? Ja. Zdaj povej sam, na kjeri strani ti igraš, levo ali desno? Ma ne bom sebe vključil, bi ne bilo sam, da se vključim med te zvezdnike take. Kje si? Potem, kaj dam na pol desno? Ali da dam sebe desno. Ajde, ti si desno, kdo je levo? Levo bi dal Papu Gomeza. On je bil takrat, ko tam je bil res žetkrat, ne je bil nerealno. To igral. On je prvi, da mi je tako padl v oči, tako je. In na vrhu gor? Na vrhu gor gremo dat Balotelija gremo dat. To nam lahko, po moje tudi poveš eno tako, zagotovo z njim si mogel doživeti tudi kaj zabavnega, ne? Ja, v blesu se ne vem, pa tako na treningih, ko sem spomnim enkrat, ne vem, prav se je videlo en trening, da je bil cel tak brez volje, nekdo ga je samo malo udaril nekaj, ampak mu je vzel skoraj čisto žogo. On je ležal, vem takrat je bil Allegri trener, pa mi nič piskal. In on je krv stal in samo se pobral. Ni spomenem nič, samo je krv skorakal dol z igrišča, poko so vsi videli, da krv je šel. Se je Allegri začel bret na njega, da je vrni se, da nič ne bi njega prepričalo, da samo mene kao boli, da gležem in onda. Ali v bistvu mu ni bilo nič. Pa pol so bile še kašne. Se spomenem enkrat. Oni so se pripravljali na tekmo z Atletico Madridom, je bilo lih osmina finala na Ligi prvakov. Ja sem pač prišel tam lih z njimi trenirati lih za te neke prekidite, tako tako, za nasprotno ekipo. In on je tam izvajal prekinitve in se spomnil, ne vem s kjerim igralcem, da se je pogovarjal, samo vem, da je rekel, kao, imajo, da bi vedel, da je nogomet tak, ko bi mu mali, bi se opisal tenis. Samo je pa kvaliteta res je moči v igri. To vidiš, da je nekaj več. Samo škoda, da ni naredil res top karijere kot blako. Ok. Povej mi, kjer ti je pa bil centralni branilc, s katerim si se največ mučil ali pa kaj te je najbolj tepo, da nisi mogel mimo njega priti kot napadalca? Ne bolj.
Jaz se spomnim v bistvu enega igralca iz serije B, ki je bil takrat desni bočnik, Del Prete, moj primek na treningih, jaz ne vem, bil je zver, fizično močen, hiter, vse res pač čutil si ga kot statva za sabo, on je res bil tak, da sem si ga zapomnil glede tega. Naprimer, v Milanu, ne vem, se ne spomnim tako, da bi prav nekoga res toliko čutil na treningu. Kdo je še bil tak, ne dobro ne pade na pamet. A v slovenski ligi ti je kdo tako, kot je tako ekstra neugoden kot nasprotnik? Pa lahko rečem tako, naprimer, Milec je ne podobno tako kot desni bočni. In tako, ga kar čutiš, ne, tudi če ni toliko visok, to vse je konstantno tako pažljiv in res pazi, da mu ne uideš. In po mojem, celo najtežji nasprotnik tako v slovenski ligi. Nije on tako, kako mislim, kod meni, kod krivo, ne. Ok. Če bi zdaj neko mogel mladim sporočiti, rečmo, glede na tvoje trenutne izkušnje, kaj bi jim rekel, če želijo postati, ne vem, novi Maksi Barišiči, ne? Kaj ne počnejo, na kak način se ne lotijo zadeve? Ma, vrači ne imajo kakšne druge vzornike v prvosti. Tako, pač, mislim, prvo je sigurno, radiš imeti to strast za nogomet. Brez tega ne gre, potem pa itak, ko se zaljubiš v žogo in v ta šport, je vse lažje tudi se odreka določenim stvarem in vse to. In probavati res, še posebej tiste mlade leta se mi zdi, da so najpomembnejša za biti skromen, dobro delati, poslušati starejše in res vsak na svet proba dobro preštudirati, ker včasih si misliš, ko si mlajši, da ti starejši kar neki govorijo, ali pa trener, da v bistvu kao to nima veze, pa taktika, pa to, pa da v bistvu skozi vse te detalje lahko puno predvideš, ako nogometaš, pa tudi če ne bi po mojem niš dodatno delo. Pa še itak poleg tega dodatno delo naredi svoje, ti, če boš tisočkrat šut pa na gol, pa bo ne, nekdo od tvojih vrstnikov samo stokrat, je logično, da boš ti, tudi če on mogoče malo boljši talent, ti boš imel boljši strel, to je sigurno. Tako da, vadit, pa še vadit, ali kaj? Kaj pa njihovim staršem, kaj pa njim svetuješ? Tako, generalno, da se probajo tudi čim manj utikati in čim manj pametni biti. Glede nogometa, še sebe pač tisti, ki niso probali biti v temu in ne vejo, kakšen je to posel in da ni to vse bajno in da ne cvetijo samo rožice in pustiti, da še sebe otrokom, da uživajo v prvi vrsti v športu, kaj ti zdaj, da začneš ti z nekim pritiskom se vidi, ne vem, že pri kakšnih desetih letih in se jim lahko samo zgnil si nekako tudi ta šport in potem tudi pametne odločitve in ne samo neki na silo ali pa iti tudi v tujino, če si že tudi talent, ne rabiš ti pod vsako silo in tujino, lahko se tudi ti dobro razviješ, tudi ti v slovenski ligi se zdi za mladega in potem se postopoma prodati in narediti pameten korak naprej, ne pa samo na pamet. Ne. Ok, odlično. Sma kaj posebi pozabila? Da bi morala povedati. No, jaz mislim, da je to. Najdaljši razgovor tvoj v karjeri, ne? Ok. Maks, res, fejst ti hvala. Sicer smo že proti penalom, ne, ampak jaz bi, ti predvsem bi zaželel ti, da kljub temu, da je ta korak nazaj bil prisiljen s poškodbo, ne, da boš imel dober zagon po poškod, ko rešiš tole težavo, da boš imel dobro sezono, potem naprej, pa da mogoče kdaj nam prideš povedati pol tudi, kake so posledice, pa koliko si močnejši ven zlezo iz
vsakega takega nihaja, ko se ti je do zdaj dogajal, mi deluješ, da si bil vsakič pol močnejši, upam, da boš potem tudi. No. Oh, hvala na teh željah. Jaz tudi upam, da se bo tako odvijalo, kot se zdaj. Ko gre navzdol, da samo še više se odvija. Ok. Tako, jaz še sam odpiskam, pa sma zaključila tole odajo. Ok. Odpiskali smo konec današnje epizode podcasta iz Centra Ogol. Z vami sem bil Igor Fenko in celotna ekipa odaje iz Centra Ogol, ki se vam zahvaljuje za čas, ki ga preživljate v naši družbi. Upamo, da uživate v pogovorih in spoznavate nogomet ne le v zmagah in porazih. Vabimo vas k poslušanju vseh odaj, ki so dostopne na Spotify, Deezerju, Google Castu, Apple Podcastu, TuneInu, YouTubeu in še kje. Še enkrat pišite, komentirajte, obrskajte na naši spletni strani, če se vam odaje všeč. Vas vabimo, da nas sledite in šečkate, predvsem sledite na Facebooku, Instagramu in YouTubeu, saj nam boste s tem pripomogli še kakovejšnejšim vsebinam. Še enkrat hvala in se slišimo naslednji petek. Uživajte še naprej in lepo zdrav.